prišli v naši garaži, tu bomo v bistvu letos predelovali naš dirkalnik za Dakar 2019. Zdaj, ker je dela vedno več in sem v preteklih letih za to skrbel predvsem sam in pa v volonterski pomoči prijateljev, sem se letos odločil, da naredim ekipo, ki sem pojmenoval kar Slovenija gre na Dakar. Znam sta fanta, ki je poskrbela v bistvu za tehnični del. Sem Jan Moškrc, sem vodja ekipe, ob tem, da bom skrbel, da bo ekipi vse teklo po planu, pa bom skrbel tudi za vzmetenje in pa kopanska agregata. Živjo, sem Dejan Kostav in v ekipi bom skrbel za dodelavo in predelavo specialnih komponent na motorju. Smo bili od nekdaj močno prisotni v motošportu. Česti smo celo tekmovali v svetovnih prvenstvih z vlastnimi blagovnimi znamkami motornih koles. Danes žal več nimamo nekega vidnejšega proizvajalca motorjev. Imamo pa številna podjetja, ki izdelujejo vrhunske komponente za motošport oziroma za motociklizem sploh. In naša ideja je bila v bistvu združiti večino teh slovenskih podjetij in vlastno predelati motorno kolo, ki bo plod slovenskega znanja. In to tudi ime naše ekipe Slovenija gre na Dakar. Zdaj smo generalno obnovili pogonski agregat, zamenjali smo v bistvu vse vitalne dele, tako da je v bistvu nov samo v hiši star. Pri Akrapoviču so nam izdelali unikatni izpušni sistem, od izpušnega kolektora do dušilca, ki je v bistvu posebej narejen za ta motor. Zamenjali smo ležaje na kolesih in mihalnih vilcih ter amortizerov. Tu nam je posebej pomagalo podjetje Halder, ki nam je zagotovilo namensko kladivo, konkretno Simplex, ki je posebej razvit za avtomoto industrijo. Ker je konkretna šasija našega motora bolj namenjena enduro, smo si mogli zmisliti namestitev navigacijskega stolpa. To je v bistvu plod našega znanja, naših idej. Sam stolp pa nam je izdelalo slovensko podjetje GS Carbotech iz Krope. Zaradi dolžine etap na Dakarju smo morali namestiti dodatne rezervoarje. Večji rezervoar od sprede in dodatna dva od zadaj, ki jih bodo izdelali v slovenskem podjetju Rota. Naslednjo vlogo bomo testirali motor, zato nas ne zamudite.